Vprašanje nastavljam predsedniku vlade in sicer, če se zaveda delovanje slovenske vlade protiustavno, glede družbene lastnine, katere zasebna lastnina nas državljani varovana po 33. členu te ustave, ki je bila podržavljena, da slovenska ustava ne prizna državne lastnine, in se prodaja tujcem po 69. členu, se država niti sama sebe ne sme razlaščati, razen v tem javnega interesa. Preverič obstaja neustavna državna kategorija, državna lastnina, drugič se pa ta lastnina prodaja, ki se spet ne bi smela nasproti. In da je večina zakonov po letu 90 lastninski neustavni. Imam pa še drugo vprašanje. V imenu zavezništva za ADP, ki šteje 82 organizacij za preko 250 tisoč članov v državi, smo vam že ne vem koliko krat pisali, da bi se z vami sestali. Skratka, mi smo vse obvezni, da se predsednik vlade noče sestati za 82 organizacij z 250 tisoč člani, kateri imajo en projekt. Ali je zdaj pošta prišla do vas, pa je druga zgodba. Hvala. Ne. Zavezništva za ADP, to je avstrijska državna pogodba, se pravi, katera Slovenija je pravna naslednica in Slovenija še ni tega notificirala. In smo vas že trikrat pisno zaprosili za sestanek in niti odgovora nismo dobili. Avstrijske državne pogodbe, ni res, kar pravite, da se nismo odzvali. Pri meni so bili dvakrat predstavniki te iniciative, na čelu z profesor dr. Ivanom Kristanom, kot enim od pobudnikov, povabil sem tudi druge, recimo tudi pokojnega dr. Bučarja, tudi nekaj drugih, nekaj drugih so bili recimo novinarka, ki je tudi v samem jedru te iniciative. Mi smo to iniciativo zelo resno obravnavali v Mladi, na ministrstvu za zunanje zadeve, če bo potrebno, bo državna sekretarka dopolnila v moje kabinete s svojimi sodelavci in v sodelovanju tudi z nacionalnimi pravnimi strokovnjaki za mednarodno pravo. In prevladala je ocena, da ta pobuda ni smiselna, kajti obstoječa situacija v Sloveniji tako pravna kot politično zelo ugodna. In če bi šli s to pobudo naprej, bi tvegali, da pridemo v nepredvidljive situacije, ki bi nam lahko zelo poslabšala, ne samo delimo, kar mi jasno vedo neke odnose s sosednjo državo, pa tudi našo pravni status v tem pogledu. Res tukaj ne morem, da bi se uporabil sem osebno več ur, morda več 10 ur za to problematiko, morda bi gospa državna sekretarka Benčina čisto na kratko še kaj dodala. Zagotavljamo, da smo v Evropski dom za pobudnike.